Kakšno je počutje, kapitan, pred tekom s Češko? Ja, mislim, da so fantje v glavah čisti, da se zavedamo vsi, kaj nas čaka, kako pomembno srečanje je jutri. In zaenkrat vzdušje je dobro, vse normalno, tako da vsi komaj čakajo, da se jutri začne to srečanje in da čim prej opravimo s tem srečanjem. Kje je po tvojem mnenju Češka najbolj nevarna? Pa mislim, da so Češka do sedaj v vseh teh naših srečanjih je bila nekako, mislim, predvsem no, bi rekel, no, da so oni najbolj nevarni v tem, da igrajo sproščeno, igrajo brez neke velike obremenitve, predvsem pa jutrišnjo srečanje nimajo kaj izgubiti, igrajo doma, vemo, da so tudi neka slavja v igri, tako da jaz sem prepričan, da bo oni šli sigurno 200% v srečanje, ampak mogoče pa, če bi že mogel izpostaviti, pa mislim, da je njihov največji plus ta igra z vratarjem, ki je nekako specifična, neobičajna, tako da mislim, da se moramo tu zelo dobro pripraviti in pa, da je njihova tranzicija zelo dobra, zelo kvalitetna, kajti nad vsako napako oziroma vsako dozem žoge zelo hitro izpeljajo to tranzicijo in mislim, da je to, da sta to te dve ključni stvari, ki odlikuje to Češko. Kje so naši plusi? Pa naši plusi so predvsem v tem, no, da smo že dovolj izkušeni, da smo že odigrali veliko takih tekem. Mislim, da je tudi ta en velik plus, ta naša skupnost oziroma to naše enotnost, ekipa, povezanost, kajti izven terena pač smo dobra klapca in mislim, da se to na igrišču pokaže, predvsem v tistih ključnih trenutkih, ko nastopijo težki trenutki. Tako da imamo pa tudi igralce, ki so že odigrali veliko tekem, tako Ligi prvakov kot na evropskem nivoju in v tistih težkih trenutkih vedno nekdo potegne, vedno je nekdo tisti, ki vleče ta voz. Kako močno si želite te tekme? Pa ja, kot sem že rekel, vsi komaj čakamo to srečanje, vemo, kaj je v igri, vemo, kako zelo pomembno je to, je ta tekma, tako da, kar se nas tiče, bi lahko že igrali že čim prej, no, tako da mi smo pripravljeni, mi smo z glavami pri stvari, tako da vsi komaj čakamo tist začetni žvižg. Selektor, kako dobro ti je uspelo odkočiti ekipo? Ja, mislim, da smo imeli kar nezahtevno pot, da smo odpočiti, da fanti že komi čakajo tekmo. Jaz mislim, da enostavno tukaj za utrujenost ni prostora in fantje so psihološko že pripravljeni in mislim, da tu dobro spočiti. Kako nadomestiti Čeha in Totoškoviča? Dobro, vedno je to težko, ampak jaz ne gledam to tako. Enostavno tisti fanti, ki so tukaj, bojo igrali, s tem se ne obremenjujemo, zato je reprezentanca širok kader, imamo širok kader in pač tisti, ki so tukaj, bojo dali vse za to, da zmagamo tekmo. Kakšna Češka nas čaka? Sigurno kvalitetna, pokazali so v teh kvalifikacijah, bom rekel jaz, da bi lahko tudi oni imeli 7 točk, tako kot jih imamo zdaj mi, pa mi eno, enostavno Češka je, bom rekel, na visokem kvalitetnem nivoju, tako kot tudi mi, tekma je izenačena, 50-50 možnosti za zmago, po mojem mnenju, in zato je tudi futsal zanimiv, odprta tekma in gremo na zmago. Kaj smo se naučili iz prve tekme proti Čehom? Ja, sigurno, da igrajo specifično igro, ki nam ponavadi ne ustreza, zaradi tega, ker nas čakajo na kontranapade, velikrat imamo visoko posež žoge, kar nam ne odgovarja glih najbolj, ampak mislim, da se vsi tega zavedamo, da se bomo probali najboljš pripraviti, kar se lahko na njihovo taktiko in odigrati maksimalno. Kako močno si želiš tekme? Ma, vsi že komi čakamo, bom rekel, ko smo prišli, je pač že ta občutek in super, da si vsi želimo, da je prišlo do te situacije, da tekmo moramo zadnjo zmagati, in da odločamo, bom rekel, več ali manj sami o sebi in zelo se veselim že tekme.